Vendar je Bog odločil, da mora krivdo nositi tisti, ki je grešil. Torej bo kaznovano ljudstvo. Bog je vedel, da ga Izraelci tudi v bodoče ne bodo ubogali in bodo pogosto grešili, pa naj jim je še tako žal. Zato je dal Mojzesu navodila za različne daritve, s katerimi so zadoščevali za grehe.